Danes bom spregovoril o sporih v ekipah, nekaj čisto naravnega v Formuli 1. Gre namreč za tako konkurenčno okolje, da voznik hoče zmagati vsak voznik in kolikor dobimo dva taka močna karakterja, rojena zmagovalca v isti ekipi, je spor seveda neizbežen. A to ne smemo pozabiti na tisto vlogo, ki jo odigra ekipa. Se postavi na stran enega, na stran drugega ali se sploh ne postavi na kako stran. In iz tega dejavnika, iz teh sporov, se lahko zgodijo resni dogodki, kateri vplivajo na osvojitev naslova svetovnega prvaka. Ukolikor ima seveda ekipa tako tehnično prednost, da ji drugi ne morejo do živega, je vseeno, poglejmo samo primer med Prostom in Senom v McLarenu, oziroma Hamiltonom in Rosbergom ter Vettelom in Weberom, bom rekel, v času nam bliže. A bili so primeri, ko so prav ti spori vodili do situacije, v kateri so ekipe izgubljene naslove, seveda posledično tudi vozniki. In prvi izmed takih primerov, ki nam pade vsem na pameti, tisti, ki se je zgodil v McLarenu v sezoni 2007, ko je bil spor med Hamiltonom in Alonsom tako močan, da je na koncu zmagal Kimi Raikkonen. Seveda, tu se je McLaren postavil na stran Hamiltona. To pa zato, ker je Fernando Alonso takrat sodeloval z preiskovalci pri aferi Spygate. Čisto naravna odločitev. Ukolikor koga zanima bolj podrobno, ima seveda bližnico v opisu. A v zgodovini smo imeli več takih primerov. Žal je tako, da tisti bolj stari primeri iz preteklosti niso bili tako reklamirani. Takrat v, bom rekel, preteklosti so te stvari držali bolj zase in nimamo ohranjenih kar veliko pričevanj. A prvi primer, ki je mogoče nakazatelj kakega spora, bi lahko bil tisti v sezoni 1958 pri Wolvalu. Namreč Tony Brooks in Stirling Most sta zmagovala. Zmagovala sta ogromno dirk, Wolval je bil tudi prvi konstruktorski prvak, a na koncu je bil svetovni prvak Mike Hawthorn nad Stirlingom Mosom. In seveda tu ni šlo za spor, šlo je bolj za nerodnost, kajti tiste dirke, ki jih je zmagal Brooks, je Moss odstopil in obratno. In tudi med njima, kakih trenj ni bilo, izjave enega o drugem so bile zmeram izjemno kolegialne in prijateljske. Konec koncu je bil Stirling Moss tak gentleman, da kaj takega ne bi dopustil, da bi spor prišel med njima, še več on je tisti, ki je zaslužen, da je Mike Hawthorn dobil tiste potrebne točke, da je na koncu dobil ta naslov. In tudi o tej zgodbi sem že, jo dobite tudi to v bližnicah. Ampak poglejmo en primer, kateri je znan, potrjen, da je prišel do spora in je vodila, bom rekel, tak spor, ki je vodil tudi, bom rekel, v resnejše posledice. Tisti, ki se je zgodil v ekipi Lotus leta 1973. Tako Ronnie Peterson kot Emerson Fittipaldi sta se borila za naslov svetovnega prvaka. Oba sta pričakovala vmešavanje ekipe na veliki nagradi Italije 1973, kjer je Peterson vodil, za njimi bil pa Fittipaldi. Pričakovala sta, da bo Colin Chapman zaukazal menjavo pozicij. Do tega ni prišlo, zmagal je Peterson, prišlo je do spora med Fittipaldijem in Chapmanom. Fittipaldi je bil nekako odrinjen iz boja za naslov svetovnega prvaka proti Jackieju Stewartu, in Fittipaldi je zapustil konec leta Lotus, šel k McLarenu in naslednje leto 1974 postal svetovni prvak z drugo ekipo. A ne smemo mimo tistega tragičnega leta 1982, vsem znan spor med Villeneuvom in Pironijem. In tu pravijo mnogi viri, da se je Enzo Ferrari postavil na stran Didiera Pironija. Villeneuve seveda to ni bilo všeč, čutijo, da se njegov čas pri Ferrariju izteka, šel je prek tiste meje in tragično zaključil svoje življenje. A tudi Pironi ni imel sreče in tudi on je v tisti sezoni končal svojo kariero. A ni bilo to dovolj, spori so bili v tisti sezoni tudi v drugih ekipah. Namreč, tudi med Arnoujem pa Prostom je trelo. Bilo je ogromno trenja med temi dvemi vozniki, tudi to se je odrazilo na eni veliki nagradi Francije,
ko je Rene Armu zmagal pred Ajlom Prostorom in tako mu vzel kar nekaj pomembnih točk v boju za naslov. Tega je na koncu osvojil Keke Rosberg, kateri je bil svetovni prvak samo za eno zmago. In to je zanimivo, eno zmago je dosegel tudi Mike Hawthorn leta 1958. A niste še prepričani, da so spori med vozniki in ekipo, bom rekel, bistveni za osvojitev naslova svetovnega prvaka. Poglejmo samo leto, kaj se je zgodilo leto pred tem tragičnim letom 1982, v sezoni 1981. Spor med Alanom Jonesom in Carlosom Reutemannom. Seveda, Carlos Reutemann je na zunaj izgledal izjemno tako možat, robat človek, a v bistvu je bil bolj nežna duša. Alan Jones je bil v resnici tisti robat človek. In Frank Williams se je zmeraj postavljal na stran Jonesa, kajti z njim so prvič postali svetovni prvaki. Prav to pomankanje podpore na strani Carlosa Reutemanna je vodilo do situacije, da na koncu je zmagal Nelson Piquet, bom rekel, samo s točko prednosti pred Reutemannom, kljub temu, da je Jones zmagal zadnjo dirko. O kakšni spravi med tema dvema voznikoma ni bilo nikoli govora. A take primere v 80-ih smo imeli še dostikrat. Poglejmo samo, kaj je bilo spet pri Williamsu v sezoni 1986. Piquet in Mansell. Bom rekel, dva prva voznika, katera sta eden drugemu kradla točke, na koncu je zmagal seveda naslov Alan Prost. In mislite, da je bil Prost tak angelček? Ne, srečala sta se leta 1990, Prost in Mansell v Ferrariju. Do njo je prišlo do tren, seveda ekipa je bila na strani Prosta, a Mansell se ni dal. Izrival je Prosta celo iz proge, končalo se je tako, da Nigel Mansell je sredi sezone celo objavil, 1990 govorim, da bo prenehal z dirkanjem. Seveda, potem se je to spremenilo, kajti dobil je ponudbo z svoje, bom rekel, že nekako zgodovinske ekipe Williams in nadaljeval tam pot, ter postal svetovni prvak. A prav ta spor med Prostom in Mansellom je vodilo do situacije, da je Prost izgubil kar nekaj točk od tistih, ki mu jih je zmanjkalo za boj za svetovnega prvaka leta 1990. Seveda, to je samo nekaj izmed tistih primerov, ki nam pravi, da so te spori v ekipi lahko odločilni v boju za naslov svetovnega prvaka. In na strani ekipe je, da predtem dobro razume, kaj ne naredi, kaj ti lahko se zmoti, če se postavi na stran enega, drugega, ali kot smo videli v nekaterih primerih, na primer pri Williamsu, če se sploh ne postavi na nobeno stran. Seveda, nam doma, bom rekel kasneje, je lažje razumeti, na kateri strani je bila tista prava odločitev. Ekipam, tistim, ki so tam, bom rekel, v tistem pravem času, pa bistveno težje. A to je tisto, zakaj so oni tam, mi pa tu. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.